Dojenček oblikuje v prvih mesecih stabilen ritem budnosti in spanja, ki je za razvoj možganov zelo pomemben. Za spanje potrebuje čisto, suho, ravno, primerno čvrsto, z bombažno rjuho pregrnjeno ležišče. Področje vzglavnika lahko dodatno pregrnemo, da zaščitimo rjuho pred možnim iztekanjem sline ali manjših količin prej zaužitega mleka. Ravno tako dojenček v tej starosti še ne potrebuje pravega vzglavnika, lahko pa pri spanju na boku nekoliko razbremenimo pritisk rame ob podlago tako, da pod glavo namestimo dve zloženi bombažni plenički. Za spanje je priporočljiv položaj na hrbtu ali na boku. Spodnjo stran telesa minimalno raztegnemo, tako povečamo podporno ploskev, ki dojenčku nudi stabilnost. Če položaja na boku dojenček ne zadrži sam, mu lahko pomagamo tako, da ga podložimo z dvema bombažnima pleničkama, zvitima v svitka. En svitek podložimo spredaj, pod koleno, zgornje nogice, drugega pa zadaj ob otrokovem hrbtu v višini medenice. Dojenčka vedno polagamo k počitku izmenično enkrat na levi, drugič na desni bok, da mu tako tudi med spanjem omogočimo gibanje, ga ne oblačimo preveč ali v pretesna oblačila. Čez noč naj dojenček spi v posteljici, preko dneva pa za počitek lahko uporabljate tudi katerokoli drugo ravno ležišče. Pomagate si lahko s košaro globokega vozička, prenosno posteljico, v prvih mesecih pa lahko tudi kavč, če je dovolj zavarovan pred padcem. Ko ni v naročju staršev, naj dojenček leži na ravni podlagi. Odlaganje dojenčka v razne počivalnike ali ležalnike v tem starostnem obdobju ni priporočljivo, saj zavira razvoj občutka sredinske poravnanosti telesne osi. Pa poglejmo zakaj. Glava dojenčka v ležalniku je višje od položaja medenice in je v primerjavi z drugimi deli telesa precej težka. V teh prvih mesecih so dojenčkove mišice ramen in vratu še prešibke, da bi glavo uspele zadržati dlje časa po konci. Zato se pogosto zgodi, da dojenček spusti težo glave med ramena in jo nasloni na eno ali drugo stran. Dojenček v tem polsedečem položaju ne more dvigovati medenice in nog od podlage, kot to lahko počne na ravni podlagi. Če neporavnan položaj telesa preide v njegovo navado, lahko ovira nadaljni gibalni razvoj in dojenček se vse težje poravna proti sredini. Zato tudi na ravni podlagi lahko opažamo asimetrijo, ki jo vzdržuje tudi v drugih položajih. Pri pestovanju dojenčka naj bodo naše roke prijazne, varne in prijetne. Ker teža telesa vedno deluje navzdol, je naša naloga, da težo dojenčka podpremo v smeri navzgor, na čim bolj naraven način. Dojenčka ne smemo preveč stiskati in ga omejevati v njegovem gibanju in dihanju, ali pa ga držati preveč narahlo in boječe. Zdrav dojenček je običajno dovolj čvrst, da se na naše roke prilagodi popolnoma brez težav. Kadar imamo dojenčka v naročju,
Vedno pazimo, da njegovo težo podpiramo pod ritko in da je telo poravnano v srednji liniji. Dojenčkove roke so spredaj ob njegovem telesu. Dokler je sposoben sam držati glavico po konci, ga lahko pestujemo bolj pokončno. Ko pa je utrujen, glavo naslonimo in podpremo. Ali bomo dojenčka pestovali nekoliko bolj po konci ali bolj leže, je tako odvisno od njegove sposobnosti kontrole glave. Položaje pestovanja prilagodimo in spreminjamo. Bolj leže ali nekoliko dvignjeno, lahko ga pestujemo bočno, tako da ga zasukamo s pogledom v prostor ali bolj proti sebi, ko je zaspan. Kadar pa dojenčka mučijo trebušne kolike, mu lahko bolečine nekoliko olajšamo s pestovanjem v poltrebušnem položaju.